Sem Aida Kamišajić-Latifić, predavateljica in raziskovalka na Fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. Na izmenjavi Erasmus Plus programa sem bila v Tarragoni v Španiji. Izmenjava mi je omogočila vzpostavitev sodelovanja s tujimi strokovnjaki na podobnih ali enakih raziskovalnih področjih, kar je potem pripeljalo do prijave skupnih projektov, priprave skupnih znanstvenih in raziskovalnih člankov in tudi drugih oblik sodelovanja.